Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Danes je dogodek Zemljanje z zvokom. Uvodoma za otvoritev naj odprem kratko pojasnilo zavedanje o pomenu zvoka. Energijske zaznave kažejo, kako zanimivo je razbirati stanje vibracije našega okolja in našega delovanja. Vsak element v prostoru ima določeno energijsko stanje in vibracijo. Enako tudi naša zavest in vse to, kar počnemo. Ko odpremo čutenje do vibracij zvoka, je princip enak. Zaznamo generiranje energijskega polja. Geomatično prepoznavanje energijsko-informacijskega polja se definira po kakovosti, ki se razbira v oblikovanosti tega energijskega polja, vibracij, ki jih zvok oddaja. Torej, kako je to polje skladno, harmonično, urejeno, proaktivno, sodelovalno, ozemljeno, na kakšnih ravneh deluje ali spaja čustva z razmišljanjem, ali zvok čisti motnje, ali je celo vibracija zdravilna. Zemljanje z zvokom pomeni, da se oglasimo na zavest zemlje in to je po tradiciji prastar način za sproščanje, zdravljenje in komunikacijo z svetovi narave. Rad bi vam za uvod predstavo geomatično delo z zvokom za zdravljenje prostora, torej nekaj primerov. Skupaj nas drži namen za pomagati okolju, praznovanje, čaščenje narave. To so primeri, kako z zvokom krepimo energijsko stanje prostora, tudi z različnimi kulturnimi, turističnimi dogodki. Torej, z zvokom, ko se oddaja zvok v prostor, se prostor odpira. Tudi mi, ko pojemo, ko mislimo dobro, ko praznujemo, se ravno tako odpiramo. To je primer zdravljenja z zvokom v pokrajini, v geomatiji. In čist uvodoma na kratko, ko je na osnovna informacija o učinku zvoka. Namreč po naših ocenah je zvok najbolj učinkovito sredstvo za zdravljenje prostora. Recimo primer, kako so določene energijske motnje nagrmadene po prostoru in za vibracijo z zvokom. Zvok kot vibracijska terapija sprosti te motnje v prostoru in jih potem prizemlji v zemljo in se na ta način potem tudi vibracijo očistila. Po tradiciji je zvok, petje in ples osnovni način povezovanja, druženja in seveda sproščanja energij. Na ta način v geomantiji uporabljamo zvok, kot so naši predniki stare kulture z praznovanjem in z čaščenjem narave, potem vzpostavljali stik z prostorom. Bistvo zdravljenja, kakršnegakoli zdravljenja, je sprememba. Torej spremenimo, preobrazimo, izboljšamo informacijsko energijsko polje. Zdravljenje je sprememba in z zvokom vzpostavimo to nasilno energijo v kombinaciji z meditacijami, rituali, spoštovanja, uživljanja v naravo in se na ta način vzorec, ki je bodisi zaspan ali preveč pasiven ali kakorkoli v krču, se na ta način z zvokom kot vibracijo, petjem, plesom oživi, aktivira vibracija prostora. Srečujemo različne ljudi z posebnimi izkušnjami in kompetencami na področju dela z energijo in zvokom, ki pomagajo kot v orkestru.
In tako smo spoznali tudi Tonija na zdravljenju prostora v Slovenski vasi. Pri Marjetki, Marjetka je danes z nami, bomo skupaj še potem v drugem delu lepo si izmenjali izkušnje. In na tem zdravljenju sem spoznal Tonija. Čist kratka informacija, kako je njegovo petje, ki je tudi, slišite v ozadju, po zdravljenju prostora sem ga prosil, da na kratko zapoje. Njegovo petje je dodatno, poleg vzdušja, ki smo ga lepo vzpostavili v skupini, ustvaril energijski obroč v skupini je še kot pika na i utrdil to povezanost v prostoru in seveda v skupini. Povabil sem ga tudi na simpozij geomantije v Piranu. To je bil uvod, njegov uvod z petjem in z instrumenti. Čist kratka informacija, kako lepo, učinkovito, enostavno deluje zvok. Ta razstavni prostor v Piranu je imel mešane vibracije zaradi različnih dogodkov in ko je Toni, ki je danes naš gost, otvoril dogodek z svojim zvokom, petjem in instrumentom, je to motečo vibracijo umiril in prizemljil. Tako. Jaz upam, da boste danes, tako kot smo na številnih dogodkih, delavnicah, primerih, pa tudi sami, marsikaj lepega doživeli, tudi vi danes uživali. Vabim vas seveda, da sodelujete tudi s komentarji, izkušnjami, zato so tudi namenjeni ti dogodki. Vabim, Toni, da nas lepo oglasiš kot orkester in publiko in vse nas popelješ v ta čarobni svet zvoka. Toni, mikrofonček, izvoli. Lepo pozdravljam in dober večer. Mislim, da se slišimo, ne? V redu je. Živjo, lepo pozdravljeni. Hvala, Robi, za povabilo. V slovenski vasi, o kateri se je zdaj govoril, se je tudi meni čisto nov svet odprl. Sploh ta svet dela zvokom. No? In mi je tudi bilo taka na en dogodek v življenju, ker mi je pomagal iti naprej, no. Tudi v petju, tako ko pojem posamično, ampak lepo vas pozdravljam še enkrat, no. Nocoj bom, v bistvu je zvok način življenja, vsaj za mene, in bom nocoj vam v bistvu predstavil in govoril o zvoku nasploh, o zvoku kot o energiji, o zvoku kot vibraciji. Živimo v zelo, zelo zvočnem svetu, ki je, in zvok ima vibracijo, vibrira. In ne glede na to, če mi to čutimo, če se mi tega zavedamo ali ne, ta vpliv zvoka od zunaj v nas vedno prihaja. In na zadnjem predavanju, ko je dr. Osmanagić govoril o elektromagnetnem smogu, o tem, kako je Zemlja v bistvu v eni Faradejevi kletki zaprta vsemi temi sateliti, ki krožijo okrog po orbiti. Na nek način je to ta zunanji svet in se dogaja to tudi tle noter, v notranjem svetu, pri vsakem posamezniku. In zvok nam lahko pomaga pri temu, da harmoniziramo v bistvu sebe, da sebe začnemo nekako spreminjati, ne prilagajati, ampak da se naredimo bolj, da se znamo bolj zaščititi. Jaz zelo veliko krat povem, recimo, vsak ima izkušnjo kakega trgovskega centra velikega. In recimo, ko se začneš po takem trgovinskem centru sprehajati in če sam zvoke spremljaš, recimo na hodniku je ena glasba, greš v eno trgovino, je čist druga glasba, greš, ne vem, mogoče na toaleto, je spet čist tretja glasba.
In na koncu, ko mogoče samo en hiter nakup moraš opraviti, si na koncu popolnoma izžet. Prideš ven mogoče malo poklapan ali pa tako, no, izžet. Vsaj jaz imam tako izkušnjo. In to je, recimo, tukaj se vidi takoj ta direkten vpliv zvoka na človeka. Glasba sodobna, ki jo poslušamo, ni vsa glasba slaba glasba, ampak je treba biti selektiven. In pa še to je, da glasba na nas deluje, glasba je v osnovi na zemlji zato, da generira naša neka čustva, neka mogoče globlja zaznave, mogoče nek razmislek, da je glasba en vstop v notranji svet za človeka. In ko tako poslušaš različno glasbo, se pravi, mi je potrebno biti selektiven samo pri tem, kako se zdaj počutim v tem trenutku. Kaj ta glasba, ki jo jaz poslušam, na kak način to odzvanja o meni? Mogoče kak občutek potencira, mogoče čisto tako mi niža vibracijo ali mi viša vibracijo in tako. In v vsakem primeru je, recimo, ko se počutite mogoče ravno izžeti ali pa napadeni iz strani zvoka, ker tudi to se dogaja, pač naše človeško uho je sposobno slišati zelo mali spektr zvoka. In ko se mi, recimo, različni Wi-Fi, recimo, potem tudi te novodobne žarnice, računalnik, bi se reklo nek elektromagnetni smog. Tudi to je zvok in vibracija in tudi to ljudi, ki smo občutljivi, zaznamo. In zdaj, ko mi te stvari zaznavamo pri sebi, se pravi, jih lahko tudi spremenimo oziroma lahko neke stvari obrnemo sebi v prid. In ravno tu pri teh, tu nam lahko zvok pomaga. Glasba in zvok in petje, ko jaz o tem govorim, v bistvu nimam nekih meja, zdaj točno za glasba je pa nekaj, kar prihaja iz radija. Glasba je lahko tudi, ko poslušaš naravo, slišiš v vetru mogoče glas, melodijo, mogoče se kaka ptica takrat pridruži, kak šum poseben iz gozda. Tudi drevesa imajo svoj zvok. Recimo, tudi to je glasba. In ravno ta glasba je tista, ki pa najbolj naše polje, našo auro, nekako reja. Tudi naša aura je zvok in je narejena, mislim, narejena, deluje na principu zvoka, na principu valovanja. In naš glas, da pridem zdaj do glasa, nekako, da še to navežem se na to, naš glas je nekako ten center našega telesa samega in prihaja iz fizičnega telesa odzvanje nekako vse tista bolj subtilna navzven. In zato naš glas je instrument, s katerim se rodimo in najbolj pomembno je tudi, da pač glas svoj sprejmemo, takega kot je. Ampak tu je še ena stvar, da smo kot kultura nagnjeni k temu, da ocenjujemo neke stvari in jim dajemo materialno vrednost. In tako smo tudi recimo glas, nekak glasove ljudi ovrednotili, to pa je lepo slišati, to ni lepo slišati, ti imaš posluh, ti ga nimaš. In ravno ta posluh je največji mit, v bistvu. Vsak človek ima posluh. Mogoče je nekdo bolj, ker recimo same glasbe, samega igranja instrumenta se lahko nauči vsak. Ne rabiš imeti za to nekega posebnega posluha. Seveda pomaga in dobro je, da ga imaš, ampak govorim o tem, da vsak človek zmore mogoče producirati neke različne zvoke, ki so pa, ker glas vsakega posameznika je pomemben, del večje celote, večje slike, tega, kje mogoče živimo, kje se gibljamo. In grlo je zelo taka ena fina stvar, ker skozi grlo naravni glas. Pri naravnem glasu, ko začnemo prepevati ali pa ko se začnemo poglabljati v sebe,
je v bistvu vsega malo in ni nekaj potrebno nekih strašnih priprav ali pa nekih strašno velikih ceremonij, zato da mi pridemo do tega glasu. Potrebno je sam se umiriti in iz notranje umirjenosti, da krenemo ven. No in ko sem prej govoril o tem vplivu zvoka od zunaj, ta zvok na nas, te zvoki, glasba, ki jo slišimo iz radija, iz različnih medijev, zvok, ki ga sploh ne zaznamo, deluje na nas. In ko se mi želimo nekako, jaz imam eno tako prispodobo računalnika, ker v osnovi je telo mogoče en stroj. In ta naš glas, tem svojim naravnim glasom, naredimo to, da kot da reset gumb pritisnemo nekako v sebi. In ta glas iz notranjosti telesa navzven nam v bistvu pomaga pri tem, da mi začnemo vibracijo ne samo sprejemati, ampak tudi oddajati ven iz sebe. In recimo v zvočni terapiji, v holističnem zvoku je tako, da kateri koli zvok recimo bo vam odgovarjal, da ga mogoče samo poslušate, bo mogoče nekomu neprijeten, nedober, ampak je tako, da pač nekomu zdravilo, drugemu mogoče strup. In tako je tudi z našimi glasovi. Ni vsak glas vsakemu prijeten, ali pa ni vsak način petja vsakemu poslušljiv mogoče celo. In tudi tukaj imamo eno tako polje, da postanemo, da sebe bolj spoznavamo, hkrati pa, da tudi postajamo bolj tolerantni do zvokov, ki mogoče niti... Lepo vas pozdrav. Za zvoke, ki mogoče mislimo, da se jih moramo nekako ali umakniti od teh zvokov, ali se zaščititi od teh zvokov. Ker mene je to redno petje in delo z glasom predvsem to naučilo, da se pač na tej zemlji smo in se ne moremo nikamor umakniti. Lahko se sem nekako prilagodimo trenutnim razmeram. In da se vrnem nazaj na to delovanje zvoka od znotri navzven, glas nam pomaga, da sebe nekako zazibljamo v eno mehkobo, kot da gremo mogoče v eno stanje transa. Naši možgani popustijo tukaj, ker drugega nimajo, ker najbolj en tak nasvet mogoče, in to bomo tudi pol kasneje, bom vas tudi malo povedal v to, najlažji način, da ponastavimo samega sebe, je mrmranje. Enostavno mrmranje je pri teh tehnikah petja, ko pojemo sami sabo mogoče, je težko ubesediti, kaj čutimo. In ravno to je tudi pri zvoku najbolj tisto mistično, magično, tisto, kar najbolj vleče. Da enostavno ne razumemo mogoče točno vsega, kar se v tistem trenutku dogaja, ampak pri zvoku je tudi tako, da prihajajo stvari z zamikom. In mogoče dobimo potem kako globlje razumevanje kakega čustva ali pa počutja ali pa kake situacije v našem življenju z nekim zamikom, mogoče v eni čist drugi situaciji. No, tole mrmranje nam tudi pomaga pri temu, da se povežemo s tem svojim najbolj osnovnim tonom, ki ga nekako naše telo premore ali pa mu je nekako namenjeno, da v tem tonu nekako vibrira. To je zelo enostavno. Fino je, da se poglobi vdih, da se vdihne vedno z zaprtimi usti skozi nos v trebuh in da se ob izdihu samo doda ta M ne rabi biti glasen, ne rabi biti močen. To je eno tako krasno umirjanje tudi samega sebe, ker mi med tem, ko dihamo,
opazujemo in smo nekako skoncentrirani na dih, potem na izdih in tudi na ta vokal m. Pri tem nismo tukaj pozorni na sam ton, kje mi zdaj smo, ali z glasom, ali tako. Važno je, da mi čutimo ta m v sebi. In najlažje je tudi to, da se predno grete mrbrat, da mogoče izgovorite parkrat to črko m, da dobite občutek, kje v naših ustih izgovarjamo črko m. In ta m je tukaj čist na, v bistvu na vhodu našega telesa, čist vibrira tu v ustni votlini, na ustnicah. In ko mi čutimo vibracijo na svojem obrazu, bo naše telo zelo hitro, naše telo je res ima eno krasno sposobnost, no, da se ta dih, da se to dihanje s časoma združi s to vibracijo. In pademo v eno tako mirno, umirjeno stanje samim sabo. Zdaj ta drugi pol, recimo, dela zvokom, zdaj sem dosti tako v glasu povedal, so pa instrumenti. Himalajske pojoče posode, šruti, gong, bobni so recimo zelo razširjeni pri nas. Pri tem je pa, nam pa instrument služi kot ena zunanja vibracija, ki je nekako konstantna, da mi začnemo poslušati zunaj sebe stvari. Da mogoče, ko imamo recimo šamanski boben, da prisluhnemo oziroma začutimo, kak ritem bi mi želeli oziroma kak ritem nam paše. Da se ne obremenjujemo recimo, ne vem, s kakimi na sveti toliko in toliko tarcev je, toliko in toliko hercev so te možganski valovi. To je sam padamo nazaj v možgane, ko delamo zvokom na tak način. Treba je začutiti. In to čutenje je ravno ključ do te povezave z instrumentom. Da začneš to zunanjo vibracijo, v bistvu svojim, recimo, glasom, svojim poljem, da začneš se združevati s tem poljem, ki vibrira, ki ima nek ton in da začneta skupaj nekako so ustvarjati. To je lahko čisto tišini, ne rabite pet poleg in sam se prepustite vibraciji bobna. Fino pri bobnanju, recimo, sploh pri bobnu je fino, da smo konsistentni. Če recimo začnemo z enim ritmom, da ga recimo od začetka do konca, da ga imamo enakega. To pa je priporočljivo. No. Recimo pri himalajskih pojočih posodah, ki so tudi zelo poznane med ljudmi, zelo veliko ljudi jih tudi ima. Recimo eno samo himalajska pojoča posoda, jo bom sam vzel eno v roke, glih tukaj, da jo imam. Himalajska pojoča posoda recimo je en instrument, ki v bistvu zelo ponazarja tudi človeško telo. Ne vem, za koliko se bo slišalo, z Robijem sva že v teh dnevih pred našim srečanjem smo probavala marsikaj, da bi šel v živo zvok, ampak enostavno tehnika nekak ne dovoljuje ali ne vem, kaj se je zgodilo. No. Tako da potem kasneje vas bom malo z enim videom, no, sam tako pocartal, ampak zdaj pa sem tukaj, da vam povem, veliko srečam ljudi, ki imajo skledo in jo uporabljajo na samo en način. Himalajska pojoča posoda je pa kot človek, ona je zelo, zelo, zelo versatilna, zelo jo lahko uporabljamo. In zdaj ogromno ljudi ima tisto leseno puđo, palco, s katero se udarja v skledo, pa se z njo kroži okrog, ampak to je res sam en in zelo omejen način uporabe. Če imate vi eno poprečno veliko skledo, je pametno, da si nabavite različna udarjala, recimo za pavke. Različna udarjala dajo različen zvok. In recimo zato je skleda dobra ponazoritev človeškega telesa, ker je tudi naše človeško telo, recimo kot ena vibrirajoča posoda in na to posodo igra naš glas. In se tudi tako naš glas in naša vibracija širita v prostor, čas in prostor, tako kot vibracija skled. In recimo skledo, če jo imate sami doma, jo lahko uporabljate na ta način, da enostavno udarite in sam prisluhnete zvoku.
da prisluhnete, da se spravite v te občutke, da prisluhnete, da sledite zvoku. Jaz osebno veliko delam z glasom in mi je to zelo naraven način, da nekaj zapojem, da nekaj obesedim, da nekaj vokaliziram. Vem pa, da nismo vsi ljudi za vse, recimo. Jaz veliko pojem, ampak ne igram po nobenega, recimo, instrumenta, ne vem, klavir, kitara. Imam občutek, da imam zvezane roke, recimo, pri tem. In tukaj tudi sebe poslušajte. Če vam mogoče ni do nekega petja, da bi glas konstantno uporabljali, pač lahko najdete druge načine, kot je mogoče skleda, mogoče boben. Ali je pa tako, kot je že Robi tudi v vodu rekel, ples, smeh, pesem, to so povezovalci in zdravitelji, no, za vsakega. No, na ta način lahko pač uporabljamo tako sklede ali pa katerikoli drugi instrument. Če to združimo potem še z glasom, je tukaj bolj prijetno, če nas kdo posluša, pa tudi za nas same. Pri vsakem delu z zvokom je tudi zelo dobro, da že vnaprej tudi vemo namero, zakaj jaz zdaj to počnem, zakaj jaz to delam. Da tudi če gremo, recimo, če se vzamemo samo 2-3 minute v dnevu za mrmranje, zakaj zdaj mrmram? Čemu namenjam to vibracijo? In ta namera zelo pomaga pri temu, da ne da ostanemo fokusirani, ampak da vse to čutenje, vse to multisenzoričnost, ki jo ponudimo takrat telesu, ko mi uporabljamo svoj glas, da v bistvu sploh usmislimo, da nekako potrdimo to svojo izkušnjo. Ker delo z glasom, samo petje, zna biti pač je zelo nematerialna stvar in se tudi, če se res predamo nekmu obredu ali pa petju, nam tukaj lahko recimo zelo se občutek za čas popolnoma popači, tudi občutek recimo te za gravitacijo se zelo spremeni in je to res fina stvar, no. Mogoče bi še spregovoril tudi o instrumentu v gongu. Tudi gong je zelo poznana, razširjena stvar pri nas. To je, gong je res glasnik ene nove dobe. Gong je izjemno mogočna stvar in če igra na res na prav način, nam lahko polje gonga ponudi res eno odzemljitveno točko, da sam odpotujemo nekam ven stran po neke mogoče nove odgovore. In gong je namenjen temu, da nam zelo razširi zavest, da nas zelo, zelo odpelje stran. In v Sloveniji imamo res mogoče tudi srečo, da imamo res zelo veliko gong mojstrov, dobrih gong mojstrov. In je to res fajn, no. No, pa bi tudi če o glasbi se bi vrnil mogoče na to, ker sem ravno zdaj začel o gongu. Včasih dobim kako vprašanje, recimo YouTube glasba. Naštimam si neko YouTube glasbo in mi zelo paše in pol mogoče grem migat, dihat ob tem, meditiram o glasbi. Če vam to odgovarja, če vam to paše, se tega poslužujte. Vsekakor je pa dobro, da kdaj pa kdaj, gremo v naravo in se dobesedno zemljimo zvoko. Tako kot je ta v bistvu beseda današnjega večera, mogoče zemljenje zvokom. Narava, vibracija narave, rastlin, vode, podrasti, kamnin, to je vibracija, iz tega so naše telesa narejena. In tudi, če recimo, mogoče nimate vsak dan časa iti v gost, v naravo, privoščite si to res pogosto. In predno stopimo v nek naravni prostor, recimo tudi, če smo na sprehodu v parku in se želimo mogoče malo globlje povezati s sabo pa z naravo, je dobro, da se prvo povežemo s svojim srcem in da pozdravimo okolje.
da se okolju odpremo, da ga prosimo za sodelovanje. Recimo jaz veliko pojem, dosti pojem v naravi in včasih pride tudi tako, da čutim, da nimam nekega niti dovoljenja, da bi na nekem mestu jaz da neki pel. In sem v tišini. In v naravo it je super trening v bistvu za vsa naša čutila, ker je fino, da se nekam postavimo na neko točko, ki jo pač začutimo čisto intuitivno in da zapremo oči in da samo poslušamo. In da v bistvu dovolimo tako, kot poslušamo zvok gonga, recimo na neki zvočni kopeli, da poslušamo zvok narave. Ker recimo, če se predajamo sam neki glasbi, ki je mogoče umetno ustvarjena, se nam v enem trenutku nam koristi, ampak se mogoče preveč navadimo na to. Mogoče ne opazimo, da smo v neki rutini, ko pa si prevoščimo take naravne zvoke, pa je to res fajn. In samo zemljenje zvokom, recimo preko glasu, ravno to, kar sem večji del zdaj v bistvu tako razlagal, pa nekaj govoril o tem, je, recimo jaz zemljenje zvokom pojmujem ravno to, da zapojem v svoji naravni vibraciji svojega telesa in že recimo, če pogledamo malo recimo iz, preko svete geometrije svoje telo, je glas nekako presečišče zgornjega in spodnjega telesa, dela telesa. In vpeti smo v več realnosti, v več svetov in recimo ta sistem čakr, ki ga poznamo, recimo, je se glas največkrat nanaša na ta srčni del, ne ravno grleni del, ampak na ta srčni del okoli nas, na to polje, nad tem srčnim so potem te so tri čakre, ki so povezane z višjimi stanji zavesti, pa potem pod srcem tri, recimo temu nižje čakre, ki so nekako z zemljskimi aspekti bolj povezane. Srce je ta in hkrati naš glas je pa en medij, ki povezuje eno in drugo. In jaz dosti krat, ko pojem, pojem z namero za vse kraljestvo, jaz temu rečem, za vse svetove, za vse, za zemljo, za vse prebivalce, komorkoli koristi, naj pride blizu, tako si mislim, no. Recimo tako postavim, v najvišje dobro vsega in vse. In dosti krat dobim recimo tako kako prispodobo ali pa mogoče celo kako pač vizijo te zaprte zemlje, ki se nekako osvobaja neke kletke, ki kar vesolje, kar neki kar plavajo, neki taki kosi nečesa recimo. In hkrati pa to, ko pojem, doživljam tudi tu notri pri sebi, da ko res pojem z namero, ko se res predam vibraciji svoj lastni, se v, znotri mene začne vse preurejati, odpadati, neke nove stvari začnejo v mene prihajati skozi mene. In na ta način jaz razumem to zemljenje zvokom, ker če nismo prvo povezani s samim sabo, bomo tudi s planetom težko. Če nimamo mi korenin, nekih temeljev, na katerih stojimo, ne moremo se, bo tudi tak dvig zelo nekvaliteten, ali pa mogoče sam, mogoče en hiter vrhunec, pa hiter padec, potem spet v neko realnost, ki se mogoče ne želimo. In sve tako mi gre čez misli, recimo, jaz glasom na ta način se ukvarjam že kar več kot 10 let, recimo, in je to še tudi za mene vedno in vedno neka skrivnost, ki se vedno nekako razjasni, ampak zastavi potem vedno tisoče in tisoče novih nekih vprašanj, ki me potem vodijo naprej. Tako da bi se mi zdaj lepo povezali v bistvu sami sabo na ta način, da res gremo v to izkušnjo mrmranja, vsak pri sebi, vsak sam sabo. Stvar je zelo enostavna, ker na dolgi rok, recimo, če bote to mrmranje, mogoče res samo minuto, dve na dan, bote videli, da bote lažje
tudi razumeli okolje, da boste lažje orientacijo v samem okolju našli, da boste nekako svojimi čutili bolj sozvoči z samim sabo. In lepo vas vabim, da petkrat bomo zamrmrali, potem bom pa prosil Robi, če, ko bomo končali tisti peto mrmranje, da spustiš video. In tu ob tem videu vas pa tudi vabim, tu so himalajske pojoče posode, veterni zvonček, glas, šruti, da mogoče ob tem videu tudi poskusite se nekako svojo lastno vibracijo približati tem zvoku in preko mrmranja mogoče, da se pridružite, da podeživite znotraj sebe ta zvok. Potem se pa dobimo nazaj, tako da vas vabim lepo, da najboljše je, da se sedete, da imate zravnano hrbtenico, da dobite občutek teže svoje lobanje, kak je nasajena v bistvu na vrat, kak hrbtenica podpira vse skupaj to težo. In fino je, da imamo tudi en tak občutek na vrhu glave, kot da nosimo krono, čeprav mogoče je nimamo, ampak da se počutimo kraljevsko. In v takem položaju so tudi naša pljuča, je naš dihalni aparat odprt in odprt za globoke dihe. Med samo glasbo naprej, če mogoče vam bo do tega, vi lahko vdih poglobite, lahko je vdih in izdih v takem ritmu, lahko vse skupaj v 20 minutah samo enkrat vdihnete, pa izdihnete, če vam gre. Tu se prilagodite samemu sebi. In tako zravnano hrbtenico z zaprtimi usti, samo skozi nos, globoko vdihnemo v trebuh, v področje popka. In popek potisnemo v prostor pred sabo, od hrbtenice navzven. In z izdihom samo za mrmramo. Vdih drugi tudi ne bo umirjen in z izdihom. In še zadnjič. Ob tem zadnjem mrmranju izdih rahlo zadržimo. In lepo uživajte še naprej v tem zvoku, ki je tudi bil v bistvu posnet včeraj, ampak je res namero današnjega večera bil posnet. Tako da lepo uživajte, pa se vidimo kmalu nazaj. Hvala, Robi. Thank you.
Hey.
Izvoli, Toni. Je kar malo težko se vrniti nazaj po teh zvokih. Yeah, yeah, yeah. Ja. Jaz upam, da bo ta zvok ostal še z vami. Da mogoče, da ste, moram povedati, da sem kar presenečen nad tem, kako je zelo fajn bilo slišati, ker sem se res bal, da bo, da ne bo najboljši, no. Tako da upam, da se vsaj del te vibracije, ki sem jaz čutil in namenil sem vam, no, ki ste danes tukaj z nami, da nekako skupijo začutimo, no. Res je, so te stvari v živo, ko slišiš, je to ena čist druga situacija.
to, kar jaz ustvarjam, je vse vedno popolnoma intuitivno. Jaz se nikoli nekako naprej ne pripravim, nasploh v tem delu, ko recimo vem, da me bojo drugi ljudi slišali, v bistvu pozabim jaz to na svojo neko namero ali pa jaz muziciranje na tak način, v bistvu vidim kot eno moja osebno služenje, en doprinos eni skupni zavesti, skupnemu polju in tudi delo zvoko me je to naučilo, da nobena vibracija ne gre, se ne zgubi. Vsak mali, vsaka pozitivna misel, pa če samo ena na dan, doprinese do nečega dobrega. In to v bistvu želim v teh vibracijah, v to vrstni glasbi predajati naprej. Ko poslušamo take zvoke, ki so vibrativni, ki so negovalni, ki nas božajo, po takem zvoku je vredno tudi mogoče v naravo biti, ker so naše zaznave veliko bolj ostre, intuicija veliko bolj direktno lahko komunicira z nami. In tudi recimo to, se mi je še padlo tako na misel, mogoče da povem, tudi te zvoki, recimo, če jih poslušate po elektronskih medijih, so v redu. Ampak zopet poslušajte sebe v tem, kako, da se ne vrtite kje v kakem krogu, da mogoče ne ponavljate kje, mislim v krogu, mislim v tem smislu, mogoče smo mi v nekem čustvenem stanju in poslušamo glasbo in nas to stanje, ta glasba v bistvu spomni na to čustveno stanje. Ker smo pa več ali manj vsi nagnjeni k ujčkanju svojih bolečin, nekako lahko polo te glasbi zopet podoživljamo neke stvari v podzavesti, pa sploh ne vemo za njih. Zato je dobro vsake toliko glasbo zamenjati, kdaj poslušati kak dober jazz. Jaz osebno veliko poslušam bosanskega Sevdaha, to mi je nekak glasba za mojo dušo, no, ne, zato, ker je zelo melodična, ker je v bistvu to balkanski jazz. In je tudi taka zelo tradicionalna v bistvu glasba. Imamo pa v bistvu za konec, no, končal bi v bistvu s tem, da Slovenci smo pevci v osnovi že. V Sloveniji, recimo, s komerkoli se iz tujine pogovarjam, v Sloveniji imamo največ umetniških kulturnih društev, recimo, ki jih popolnoma, recimo, navadni ljudi, ki niso profesionalni umetniki, v bistvu skupaj držijo. In smo Slovenci en poseben narod in imamo eno posebno mesto na tej zemlji, v tem krasnem vesolju, ki pa mislim, da smo se ga začeli sem površino tega zavedanja praskati. No. In res hvala, Robi, da si mi dal priložnost, da sem pač govoril v bistvu o sebi, no, ker je to res veliki del mojega življenja. Tako da jaz bi v bistvu na tem mestu zaključil in vas bi v bistvu povabil, če ima kdo kakršnokoli vprašanje, mnenje, izkušnjo, bom zelo vesel, da vas tudi vaše slišim. No. Evo, Robi, hvala. Ja, to ni lepo. Zdaj se samo potrjuje to, kar smo že s tabo doživeli na različnih dogodkih. Mogoče preden seveda potem tudi zaokroži z vsemi udeleženci, kar vas vabim. Moj komentar te tvoje glasbe, ki smo zdaj poslušali, če lahko mogoče. Energijsko ta prava vibracija, ki prihaja iz, kot si povedal na svojem predavanju, iz zemlje se s to glasbo zelo lepo dviga navzgor in potem je pa odvisno od našega stanja zavesti, koliko se temu še odpremo, ker prihaja na različnih frekvencah. Ne? In podobno izkušnjo sem imel v slovenski vasi pri Marjetki, ko si ti zapel, kaj je to že bila ena pesem?
Tisto čisto na koncu? Ja. Sei deko majka, buđaše, ustaj kćeri, sei deko. Odlično. No, in to je vibracija te pesmi in zvoka, ampak kar sem jaz opazil in zaznal, da se je ta energijski obroč v skupini in v prostoru ustvaril, to, kar si ti s tem petjem zgeneriral, je tudi tvoja zavest. Se pravi, zavest tistega, ki poje, da ustvarja te mostove in povezave. Ne? Enako pomembno. Mogoče še o temu, da kakšno piko na i poveš. Ne? Kako je tisti, ki poje, da se tudi mi naučimo, ko oddaja zvok in vibracije v kakšnem stanju zavesti bit, da na ta način povezujemo svetove med sabo? Jaz tu predlagam ljudem, vsaj recimo bom moj način delil. Ko začneš uporabljati glas v bistvu v take namene, postane človek zelo ranljiv in se začnejo razkrivati ene maske glasu, rečejo temu, v bistvu strokovnjaki, ki se zelo globinsko in tudi zelo strokovno z glasom ukvarjajo. In v bistvu, bolj ko mi presegamo to, da mogoče se nam glas lasten upira, ali pa da ni lep glas, ali pa pojem poprečno, vse to so vzorci in prepričanja, ki jih mi nosimo sabo. In sočasno, ko mi pojemo, je zato tako fajn se predajati te vibracije iznotraj, da v bistvu misli, pa mogoče občutenja, pa občutki, ki se pojavijo med tem, ko mi pojemo nekaj, tudi če pojemo sami sabo, da se znamo od tega distancirati, omakniti, od teh čustev, ki jih takrat čutimo, tisto, kar nam ta vibracija prebuja. Mogoče se to sliši, kaj bom zdaj, odstranil se od tistega, kaj čutim. Pri petju sem jaz ravno to spoznal, da se zavest najbolj poveže in najbolj dejansko začne kanalizirati celotna vertikala moja. Takrat, ko se tudi od sebe, kot od, ko se samo predam navzgor, ko sem dovolim, da enostavno se zapoje oziroma, da pride tisto, kar mora priditi v tem trenutku. Malo sem zdaj to zakompliciral še samo v sebi, ampak predaja, popolna predaja, brez misli. In tu nam pomaga, če redno samo mrmramo, je to en krasen začetek. Naše možgane mirimo, da jih ujčkamo, da jih pobožamo, ker smo tudi v delu na sebi preveč zahtevni. In smo potem mogoče tudi sami zaslali malo nižji frekvenci vibracij in ravno to, ko si rekel, potem mogoče ne moremo dosežiti nekih še višji stan zavesti, ki dejansko so maše, ki se dogajajo nam, ampak jih mogoče sam ne zaznamo. Tako, no. Ja, vsi si odgovoril, ne? Se pravi, ta vibracija, ki se dviga navzgor, pa malo različne plasti, hkrati tudi čisti neke naše vzorce, predsodke, zavore. In ko se predajamo z vadbo, ne, ker treba je vaditi, se potem bolj odpiramo še. In če lahko recimo tu sam še to dodam, prav zemljenje zvokom, ne? Ko delaš z glasom na sebi na tak način, se dejansko naše celice, prav fizične celice, naše fizično telo, ki je v bistvu nosilec vseh ostalih eteričnih teles, se dejansko preraja. Dejansko gre v en prvobitni zapis, zakaj se mi tu, zakaj vsaka celica po sebi tudi stoji. In recimo to, ta zarok nevredno pomaga, da mogoče odplavam kam ven, da sem ful, da se zelo predam recimo takim plastem mojega obstoja, kjer samo čutim. In mogoče jaz čutim recimo veliko preveč. In zato je dobro zemljenje z vokom, da gremo v naravo, da gremo v gozd, da gremo za reko, da skočimo v reko, da se čim bolj s fizičnim telesom dotaknemo te naše mame, ki je tukaj. No.
In na ta način, koliko zvoka, koliko mi pojemo, se moramo tudi predati tišini, temu neverbalnemu, mislim, temu nematerialnemu zvoku. In ravno ena kombinacija enega in drugega pol ponudi tisto, v bistvu tretjo opcijo, da se lahko ponudimo kot nekdo, ki želi svojim glasom, svojo vibracijo prenašati dobro sem na to, na ta naš nivo. Tako, no. Mogoče sem še pika na i, ker smo jih tako fajno odprli, potem pa res vabljeni tudi ostali v tvojem zaokroži, kar ste začutili, zaznali, izkušnje vprašanja postavili Tetonijo. Ta vibracija, ki se odpira na vzgor, ne, in je izziva, izzove nas, kako čistimo sebe, kako se odpiramo, pa predajamo, kar si rekel. Ne. Ko pride na eno zmerno raven stanja zavesti, ki je dovolj odprto, to si tudi omenil, potem pridemo v stik z inteligenco, zavestjo zemlje in sodelujemo, ker nismo omejeni v nekaj samo o svojih osebnih predstavah, ne, kot si rekel, da preveč vezanje neke svoje osebne čustva, ampak da to damo na neko razdaljo, da se dovolj odpremo in takrat pride do stika z zavestjo zemlje in sodelujemo. In tukaj je ta intuicija, mogoče, ko si omenil, ne, ja. Ključ, da se prepustiš, ne, in pride do komunikacije in te na nek način pelje. Ne. Ravno to predaja tem nekem trenutku, tem nekim impulzom znotraj sebe, da jasno slišimo, no, tako, to je res. Si super dodal, v bistvu, oziroma res dobro piko na i dal, no, si, tako. Ja, si, sem samo tebe gledal, veš. odlično, vabljeni, da lepo zaokroži, da izkoristite zdaj ta drugi del, ker z vprašanje, ja, lahko tudi preko četa, drugač pa zdaj je čas, da se oglasite. Ja. Evo, dobar večer, Ruže, jel me čujete? Čujemo, Ružo, dobro večer. Evo, ja bih najprije podijelila svoje iskustvo kad smo pjevali onaj zvuk. I zvuk ide iz grla, ali kad je počelo vibrirati srce, onda su se počeli fizički vibracije ko koncentrični krugovi širiti i kroz moje tijelo i kroz moje noge, tak da mi je potpuno jasno šta znači uzemljivanje zvukom. Evo to. Bravo. A što se tiče dalje, kad si pjevao i zvuk, muzika i to, ja to osjećam i cijelom kožom. Mm-hmm. I slike tako sam vidjela, tako da sam vidjela u početku ono kao zemljin zvuk, kao da iz maja, iz zmije, taj neki vatreni zvuk, neki preobrazbe kreće, pa se to sve lijepo otvorilo i kozmički povezalo i onda nekako mi je ono postalo jasno da se neka preobrazbe dešava i sama sam počela osjećati, imam neke probleme sa lijevim uhom, malo sa nekom upalom i tako, i točno sam osjećala fizičke kako mi srce u uhu kuca, onak, ja sam mislila, evo, neko iscjeljenje se u mom uhu dešava. I onda iza toga je krenulo, točno se vidjelo kako se to širi na nekoj kolektivnoj razini. Postalo je sve puno više, onako, puno veći proces, puno šire. Zapravo sam vidjela da je jedan impuls koji se pokrenul. I sad dalje, sad šta i dokle dalje više nije moje u tom času bilo i negdje smo i završili. Evo, toliko. Uglavnom, jako ti hvala na iskustvu, eto. Hvala, Ruža, hvala. Toliko. Hvala, Ruža, za komentar.
Točno tako to, kar si opisovala, to, kar si ti čutila, čutim tudi jaz. No? Tudi, ko začnem ustvarjati, ko začnem pač ustvarjati, čutim mravljince po telesu, čutim kožo, čutim različne občutke in takrat vem, da se v bistvu brez veze razmišljati in karkoli se pojavi, dam na strani, se sam predam te neki mogoče nalogi. No. Tako da mi je super to slišati, ko si povedala, ker si v bistvu ubesedila to, kar sem jaz čutil. No. Tako da, hvala. Ja, hvala, Ruža. Zdaj vidiš, Toni, ne? Ruža je potrdila, ker ona je zelo izkušena in natančna. Tudi da to se ravno, ravno zdaj zavi, ne? Imamo geomante tudi danes tukaj. Lej, če prevedemo vibracijo zvoka v sliko, kako bi ti na to odgovoril? Ne? Ker zdaj Ruža ti je to potrdila, da si ti tisti, kako zavest odpiraš. Dve osebi narišeta isto sliko. Ampak sta na različno naravnani v stanju zavesti. In vibracije, vibracija ene in druge slike, kljub temu, da je ista, je drugačna. A drži? Drži. In kje je tle ključ? Če zdaj ti ja. Kot mojster petja in zvoka, ne, poskušaš nam dati to priporočilo, ne, kako biti naravnan. To, kar je tudi Ruža komentirala, da pride do tega generiranja. Ja, ta... Jaz recimo dosti uporabljam vizualizacijo med tem, ko pojem. Vizualizacijo pa v tem smislu, da recimo petje oziroma tisto občutek, ki ga jaz imam v sebi, recimo vedno pride pri meni od zgoraj dol. In recimo je zaupanje v više sfere življenja, bivanja, je pri meni osebno tu najbolj ključno. No? Zato, ker jaz pojem v bistvu o tistemu, kar na nek način vidim kot sliko pred sabo. Ni to slika, ni to, ampak en občutek, ki ga čutim in ga v bistvu sem preko sebe nekako prevedem v vibracijo. Evo, najbolj nekako, mislim, da tako, nisem še to tako povedal, no, tako, ker tudi jaz ne kot pravim, jaz, tudi jaz ogromno vprašanj imam tudi. Jaz bi, moj, eden izmed učiteljev zvoka, Don Conero, pravi temu holistična rezonanca. Zakaj pa holistična rezonanca je, pa ne vemo še. Ampak vsekakor pa, če imam jaz dovolj močno vizijo nečesa, se bo to v vibraciji moji emitiralo nekako ven. In recimo, kot je Ruža zdaj v bistvu doživljala iste stvari, kot sem jih jaz, je to res sem ena moja potrditev, da za mene potrditev, da aha, sem na dobri poti, pa ne na dobri poti, ampak evo, se niti ne znamo besediti, evo tako, no. Da končam. Ne, zdaj, ja. Lej, tukaj je komentar Marijane, mogoče tudi na ta komentar, da poveš, kako ti vidiš. Hvala tudi z moje strani. Ko sem mrmrala zraven, so meni tekle solze. Ja. Pri mrmranju, mrmranje je en tak nežen zvok. In samo to mrmranje je v bistvu del enega obreda, Nada Brahma. Mogoče ste že to slišali. To je del enega obreda, ki, v katerem dejansko samo mrmraš in je Nada pomeni zvok in Brahma pomeni Bog. Se pravi, ko mi gremo v mrmranje, ko se mi združimo svojo lastno vibracijo, se naše čustveno telo začne preurejati, začne spuščati, ker se naši možgani počutijo varno
in našim začnemo spuščati stvari. In na najbolj materialnem fizičnem nivoju so to solze. Jaz veliko krat jočem, še večkrat se pa smejem. Recimo, jaz znam pa v kak nekontroliran smeh in pela radost. In, ampak so tudi solze del radosti. In recimo, če mogoče si toliko ljubezni od same sebe, od svojega vodstva, od zemlje, čutila, da si da enostavno druga telo ni zmoglo sprejeti kot to, da se je zjokalo in samo uživalo. In pri petju pa delu z glasom je ravno to, da ne kopljamo preveč v to. Čutil sem to in to in to. Zaznal sem to in to. Kaj bi zdaj to pomenilo? Ne kopljimo. Ker ne rabimo, ker so to stvari, ki temeljijo na zaupanju, na lepoti. Na tak način jaz to vidim. Je pa res to, da če z namero zapojemo neki za nekoga, če z namero zaigram za nekoga, namera plus zvok data nek rezultat. To je se že veliko krat izkazalo. No? Tako. Aha, Tamara. Ja, to bi bilo tudi krasna izkušnja. Z gongom. Ja, tudi v publiki se da zaznati. Vse boste tudi ostali povedali. Zanima nas uživo dogodek. Ne? Vsi smo na nek način zdaj predovedni. Ali imaš kakšno tudi povabilo, da se tudi pridružimo in veš, potem to mrmranje, petje, smeh, solze. Se tudi na, bomo redka ti povedala, če se spomneš v slovenski vasi. Ne? Tu se več kot na geomantičnem zdravljenju z zvokom zgodi. Mene prašajo, jaz tudi veš tak odgovor, kako češ dati, kar na lepem se začneš smejati, ali pa tudi solze tečejo. Ne? Ja. Ni nekega argumenta, zdi, da se smeješ nečemu. Če se spomneš pa Marjetki, smo se tam smejali, ko smo se smejali noter, ker je se bilo toliko. Ampak smeh je prišel tudi z ene druge ravni. Ne? Ja, ja. Meni so tekle solze. Ne? Ja, se spomnim. Ampak tukaj je bil zvok tisti. Ja. Jaz nekak, recimo, ob takih trenutkih, kdaj, recimo, tudi začutim to, da mogoče s svojim telesom izživim nek občutek nekoga, nečesa, mogoče, ne vem, spomin, mogoče nekaj, da se mogoče v nekem takem stanju, da sploh ne rabim vediti, bomo sam, jaz temu rečem, sem spustil občutek, ker ga treba izživeti. In če smo v vibraciji lepote, zakaj nekak tak, no, jaz to globlje pa ne kopljem. Super. Izvolite še ostali. Komentarji, vprašanja, pobude za kakšen dogodek v živo. Aha, ja, no to se ja. Ko pravim dogodek v živo. V bistvu imam 26. februarja tu na mojem v Posavju, na Brežiškem koncu. Imam v bistvu en obred, ki se dela z glasom, glasovni tak obred, zelo starodaven, je pa v bistvu se poje hu, zvok hu. To je pa ena taka stvar, ki vse, kar je speče, da ugibanje, še tuk bolj. In pri tem so tudi eni gibi, ki se jih dela sočasno in je en tak zelo lep obred. Drugače pa občasno naredim v Ljubljani kak dogodek z zvokom, kako delavnico, kako krajšo delavnico, tako da sem krvno prisoten. Tako da na mojem Facebooku več ali manj pa informacije dobite, kje in kako. No. Bi pa tudi mene zelo bilo super, da se mogoče ljudi iz geomantskih krogov, ki delajo zvokom, recimo z instrumenti, ki že nekaj pojo, da se mogoče si enkrat nakup dobimo, pa recimo tudi v tem smislu kaj naredimo, no, tudi to bi bilo krasno. Ja, odlično. Mogoče bi Klemo Rijetka se oglasila, da
Tukaj je ena prilika tudi na njeni lokaciji. Marjetka, si z nami? Ja, se javlja. Halo? Ja. Ja, jaz imam zdaj malo tehnične kombinacije. Ok. Sam da se priključim, ker tule crkne baterija. Ja, sam. Hvala, tako je bom. Lepo. Zadnjič, Marjetka, če se spomneš, potem, ko smo rekli, da imamo še pozdravljenje, tudi skupno druženje in praznovanje, ta ekipa ni bila prav kompletno sestava, pa mogoče je zdaj Toni z tem dogodkom nam odprl kakšno inspiracijo, pa da tudi ti daš kakšno idejo in predlog zdaj publiki. On se še priključuje. Samo da kabli so povezani, tudi so res povesijo, ja. Da. Kako si rekel hu? H-u. Hu. Hu. In se, v bistvu je taka, poveže se prek meditacije z zavestjo višjo in je v bistvu, se vrtiš v desno. Kot da se iz križnic, prav iz trtice ven vrtiš. Ko greš nazaj, vdihneš in naprej. In ta hu je fajn, da je sproščen, odprt, pa nizek, najnižji, kar je udobno. Ampak jaz časoma tudi tako, recimo, tudi pri mrmranju se to zgodi, sploh ko smo malo bolj vešči, da ne se enostavno potegne v kak drug, ali v kak A, E, I, O, U, ali v kako melodijo, ali v kakšen čist drug ton, ali mogoče v izraz, kako ga sploh nismo vajeni, recimo, v vsakdanjem življenju, ali pa začnemo peti v kakem glasu, ko je, ko ga recimo, ne vem, prepolni zavesti, če lahko temu tako rečem, ne bi sploh bili zmožni sproducirati. No. Je pa tu nekako moje vedno vodilo to, da se človek opazuje tako, da mu je prijetno med tem, ko poje. Da ni nekih napetosti, da če človek čuti neko bolečino ali pa napetost, je skori boljše nehat pet, pa samo si vizualizirati, da poješ. Da v bistvu si samo predstavljaš, da poješ in samo ob tem globoko dihaš. Ker se na ta način tudi marsikaj dogaja. Super. Marjetka, hvala. Marjetka, si se že priključila? Kable si priključila? Marjetka? Ne vem, če je ni odneslo stran. Ja, kabrički. Dobro, se bo ona še, kar izvolite še ostali, da lepo zaokroži. Zdaj je prilika. Marjetka. Mislim, da smo jo zgubili. Ja, sej njej, zdaj je vprašanje, ki je ali je tam na tej lokaciji, večkrat se tam ima signal, ki. Ja. Mogoče tako zaznavam strani zdaj naše sestave, udeležbe današnjega večera vzdušje. Če bi Toni, mogoče kakšen stavek vaše, tako piko na i, kako lahko zvok uporabljamo za samo zdravljenje? Zopet mrmranje, recimo meni osebno to najbolj pomaga. Recimo, ko imam kakšne prav fizične bolečine, je tako, da samo jaz uporabljam globok dih in mrmranje. In zdaj, ko globoko vdihnem, jaz vdihnem v tist del telesa, ki me recimo boli in mrmranje nekako z mislijo pošljem v tist del.
Ja, tako. In reci, samo pošljem ga tam in ponavadi se pač to zgodi, da vibracijo tam se čutiš, če pa ne vibracije, pa mogoče neko svobodo v gibu, da gre telo v nek gib, mogoče, ker je gib tudi zvok. In recimo pri sprosamo zdravljenju za glasom je treba biti gibljiv, je treba telesu tudi dati možnost, da pove svoje. In to pri bilo kakvi težavi jo človek ima, pri bilo kakem, na bilo kakvi stopnji gibanja je. Gibati se da tudi na stolu, recimo, ne? Gibati se da sam z enim prstom. Recimo, tako to jaz vidim, no? Bolezen dojemam kot nekaj, kar je se mogoče, ne vem, neki zamašilo, mogoče neki, da se mogoče neki nekam ujelo, da se mogoče kaj nekam stisnilo, pa ne more naprej, da se mogoče na tak način, no? In potem vedno gledam to, da z vibracijo svojega glasu telo sproščam, da mu nudim eno notranjo masažo, da v bistvu prav mišice, mišični spomin, da popusti. Tak, in to sem videl, recimo je, take, eni gospe sem recimo pomagal, pa sem je stal ob strani, recimo je z kemoterapijo se soočala, raka na prsih. Jaz sem ji pomagal in sem vsak dan gibala in vsak dan mrmrala in vsak dan pela. In je gospa recimo se zelo hitro postavila v ravnovesje, da je zmogla sama, recimo. Potem kakaj glavobolj ali pa kakaj prebavne težave, tudi boleče menstruacije, recimo, pač ženske znajo se s tem srečati. To pa ponavadi po 10-15 minutah pozornosti ponavadi izveni. Čeprav pri bolečina v telesu je tudi hidracija, voda, jaz prvo na vodo pomislim, karkoli mi je, ker sem dosti pil, imam dosti vode v sebi. Tako. Ja, odlična tema. To so stara znanja, ki so dosti pozabljena in to je bilo zelo pomembno, kar si zdaj povedal, enako tudi samo zdravljenje v naravi. Marsikdo ne pozna teh starih znanj. Mislim, da se je Marjetka priključila. Marjetka, kako so kabli? Si uspela? Evo jo. Dober večer. A je, super. Dober večer. Kamerčko, če ti uspe poštimati. Ja, sem jo priključila, ampak zdaj ne dela. Slišimo te. Slišimo te, ja. No, videti bi me tudi morali. A sem, ali nisem? Meta, bok, ovdje Tatjana. Ja te vidim, ali si u onom mraku, mrklom. Ja, dobro, nešto, ništa, moram biti malo u mraku. Ali... Dobro. Ja, zdaj si pa ti na vesti, Marjetka, izvoli. Cel čas se vrti krog, zdaj pa res mora tudi tebe to oplaziti. Torej, hvala za današnji večer in tudi Toni za vse to, kar sem jaz že s tabo doživela. Ne? Jaz Tonija mogoče poznam malo bolj kot tule prisotni, ne vem, poznam drugih vseh. Z njim sem večkrat doživljala ta glasbena popotovanja, tudi v živo. Seveda, veliko krat v živo, večinoma v živo, mogoče danes prvič, tako preko Zuma. Ampak je bilo tudi v redu, ne? Seveda, jaz poznam to zdravljenje z zvokom. Mogoče sem pa zdaj, ko sem jaz sem si privoščila, da sem ležala zraven, sem doživela to, da sem čutila, kako zdravim sama sebe s tem mrmranjem, ne? Ker je tako, kot je rekla Ruža, zvok potuje na mesto, kjer je v telesu najbolj potreben. In je zvok res ta prvinska sila, ki dela z inteligenco, ker nihče od nas ni toliko pameten, da bi preusmeril ta zvok, da potuje
na pravo mesto. Ne? Telo pa to samo naredi. Tako da jaz sem tudi danes to zaznala, te vibracije v telesu in je bilo zelo lepo. Tako da hvala lepa. Ne vem zdaj, kaj ste vse se vi tule vmes pogovarjali, pa kaj ste se dogovarjali. Mi smo jaz že termin določili za dogodek pri tebi v Slovenski vasi, je že zmenjeno vse. Da. Ekipa je potrdila na Zoomu preko četa. Kdo? Ja, potem pa kar pridite, vsi ste povabljeni. Zdaj so lepi dnevi, malo je mrzlo sicer, ampak sonce sije. Ja, seveda, seveda. Toni, tako pride včasih na prostor, kaj, kakšno si zapet, kakšno zaigrat, ne? Tako da on se usklajuje in upejuje, upitevaj. Jaz se zelo dobro počutim, ja, do Slovenske vasi na tem posestu tvojem. In sicer je letos taka zima bila, da sem zelo malo v naravi bil v bistvu, čeprav je bilo dostoplo. Ampak ja, bo se treba kaj zmeniti, pa kako akcijo pri tebi res narediti, no? Ja, zdaj recimo danes je bilo že kar toplo, ne. Danes je bil tak dan, da je bilo mirno, dober, dol je tak mirno, je za veterje. Pa sonce, ki pride, je toplo. Tako da bomo počakali še kakšen par dni, pa bomo kaj se dogovorili, ne? Jo. Ja, ja, tudi geomantično gledano, Marjetka, zdaj, enako pomembno je praznovanje poleg zdravljenja, ne? Mi ta del pri tebi imamo še nekako v dobrem. Da, mi imamo to še v dobrem. Ja. Bomo se zbrali, tudi različni, no, vsej malo smo že začeli z nekimi. Toni, danes sem se pogovarjala tudi z Polono iz Zagreba. Aha. Ona se tudi veseli kakšnega sodelovanja. Ja. Tako da bomo se srečali. Zdaj bomo še lažje, kaj je meja pala. Bomo srečali iz vseh strani neba in bo to zopet v redu. Ja. Mene pa, mislim, res bi bilo super, da se dobimo, da pogledamo. Mene strašno zanima, kaj se zdaj dogaja z energijami, ko je mejnega nadzora več ni. Pa tudi ne vem, kdaj bojo odstranili mrežo, ne? Ker pogovora je bilo, da bojo. Zdaj pa ne vem, ampak mreža verjetno še stoji, ne? Zdaj jim je bilo verjetno prehladno, veš. Ja. No, ampak se dogaja, no, dogaja se, no. Ja, bomo videli, ne? Kako bo. Prav, torej, za danes vsekakor, Robi in Toni, hvala vam. Hvala tebi, Marjeta. Hvala. Hvala. Se srečamo še kje kdaj, ne? Ja. O, ja. Dejte še ostali izkoristiti, kar je še včera na voljo. Komentarji, izkušnje, vprašanja, da lepo krog zaokroži pred zaključkom. Kar izvolite. Evo, mogu ja, Tatjana. Ja bi se zahvalila, stvarno je bilo jako lijepo, ugodno, smirujuće, besprostorno i mislim da imaš baš jedan veliki talent koji se spaja s tvojom smirenošću dok to radiš i jednostavno način na koji prenosiš taj svoj doživljaj je onak, kako da velim, čist, autentičan i kad ti uživaš u tome, onda možeš to, odnosno to prenosiš
i na druge. Eto, tako da iskustvo je bilo jako lijepo i stvarno imaš dara i tvoja osobnost i karakter te podržavaju u tome. Tako da zapravo mislim, ne znam koliko si stvarno aktivan u tome, ali trebao bi biti ono 100%. Hvala. Hvala za spodbudo. Da. Eto. A kad imaš ovo, u koliko sati si rekao, 26.2? 26. U 6. na večer. 6. na večer, a gdje? Bušeća vas. Aha. Se može, lako mi, može se mi mailom javiti, pa... Ok, dobro, budem, moram vidjeti jer imam nešto već u taj dan, pa onda moram pogledati raspored. Da, pa se možemo još, ne, još kaj, koja stvar u Gorjanci, to Gorjanci Žumberačko. Može, može, malo. Da. Da. Okay. E, hvala te, Tatjana. Ok, bok. Ja, komentar Tatjana je popolnoma na mesto, veš, Toni. To pomeni, da je tudi naloga, da bolj deliš, ne, ko je rekla, koliko si ti zdaj aktiven, ne, da, ja. Da deliš, veš. Ja, ja, tako je to. Ja. Jaz sem kar nekaj čas, sa, mislim, jaz se, mene korona zelo osamila, ali pa... mislim, se zelo nazaj z naravo povezal med korono, no, in mi je... In potem, ker človek se fajn sočuti, ima je fajn, no. In potem, ker ne gre naprej, no, ampak se premikamo, vse. No, se, to so tudi ti dogodki, da eden drugega zdaj odpiramo naprej, ne. Ja. Tako. Še kdo za zaključek? V redu, Toni, potem bova zaključila. Z moje strani hvala, Toni, res za lepo doživetje. Potrdilo se je res, da si, kot je tudi Tatjana rekla, res odprt, da deliš na pravi ravni. Tako da, dejte poskusiti, ne, v meditaciji, v naravi, samo zdravljenje, zvok. Pa, če imate kakšno vprašanja, predloge, lahko potem na skupni mailing, tako da bomo tudi posredovali informacije o dogodkih. Toni, še ti z tvoje strani, kakšna informacija, zaključek? Ja, jaz se vam tudi vsem res zahvaljujem za prostor, za čas. Hvala, Robi, da si vse skupaj to organiziral, vse te nevidne internetne niti vleko, tako da res hvala, no. In če imate mogoče kakršnokoli vprašanje tudi v prihodnje, me lahko ali preko Facebooka ali preko maila mi v komot napišete, pa se pač pogovorimo karkoli, no, tako. Hvala lepa. Hvala. Lep večer še naprej. Čau. Hvala. Hvala. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.